Živijo bili. Živijo. Na Geokoliči višji šoli si pri nas upisano program snovarstva vizualnih komunikacij in trženja. Gre za zelo aktualen študijski program. Kako vidiš donos, ko si končal študij na Geokoliči višji šoli, pa takrat, ko si se dejansko upisal? Kakšna je razlika? Razlika med danes in takrat, ko sem se vpisal, je predvsem v tem, da takrat sem bil mogoče malo mlajši. Takrat je bil v bistvu bolj razlog, da grem se upisati na študij, zato da v bistvu tudi študij zaključim, dobim diplomo. Med samim študijem si pa ugotovil, da ti v bistvu sam študij da tudi veliko uporabnega znanja. Jaz sem vmes tudi menil pozicije na svojem delovnem mestu. Od mene so zahtevali v bistvu tudi neka dodatna znanja, pa dajmo reči, ali Excel, ali uporabo ostalih programov, katere je treba poznati. In Geokolič je tukaj v bistvu kar fajn pomagal. Zaradi tega, ker poleg tega uporabnega znanja, ki smo se učili od ekonomije in tako naprej, smo dobili v bistvu tudi dodatna šolanja, delavnice, naprimer za Excel. Še danes se spomnim, kaj vse smo se učili tam, zaradi tega, ker ti tudi veliko to pomaga pri sami službi in seveda tudi pri šolanju, pri študiju. Na ta način so v bistvu tudi lažje zaključil študij. Tako da, če primerjam, kako je bilo, kaj sem videl, preden sem se vpisal, pa kaj vidim zdaj, potem, ko sem se vpisal, mislim, glavna razlika je to, da sem res dobil veliko uporabnega znanja, katerega lahko in uporabljam vsakodnevno na svojem delovnem mestu.